Močno razočarana? Sem razočarana, ja, v bistvu je bil šok zame, čist normalno, pač sam trdosrčna punca bi se lahko počutila čist normalno, pač ja, normalno je bil šok, ampak bomo preživeli se tako, kot sem pač povedala na finalni prireditvi stavek, ki so ga uporabili, moj življenjski moto je pač, da nobena stvar ni tako težka oziroma grozna, da je ne bi mogla prebroditi in to se pač bo zdaj pokazalo. Organizator te je vse namenil nagrado, kot če bi zmagala, se veseliš potovanja in šolanja? Ja, se veselim, sem pa tudi že prej omenila, da pač tista nagrada mi ni v tistem trenutku nič pomenila. Tudi, ko sem dobila tiste ostale nagrade, mi je bila prioriteta to, da sem bila pač mis. Zaradi tega sem se prijavila, ne zaradi nagrad, tako da ja, sem vesela, srečna in se zahvaljujem organizatorju. Boš poskušala še na kakšnem lepotnem tekmovanju? Ne, ne bom poskušala na nobenem lepotnem tekmovanju več. Zato, ker pač nisem tak tip punce, da se prijavlja na lepotna tekmovanja, dokler enkrat ne uspe, dokler enkrat ne dobi tiste lente. Sem si želela lente res iskreno, ampak je nisem dobila, zdaj ne bom več poskušala v tej smeri.